zelo dober občutek, nekako se moji dnevi iz profesionalne tenise povrnejo. Sem pa vedno vesela, ko vidim te naše igralke, predvsem Polono, ki je pač naša Mariborčanka, članica Branika, in se mi zdi, da je to ena lepa priložnost, da pokaže v bistvu svojo pravo veličino, saj vemo, da je bila zares v svetovnem vrhu, in želim, da bi tu uspelo, da bi dobila te prepotrebne točke, zaradi katerega tudi delamo te turnirje, oziroma delajo. Jaz enako smatram, da sem del teniškega sveta in sem res zelo ponosen in vesela, da je to prav v Mariboru. Koliko se je tenis spremenil v tistih časih, ko ste še vi tekmovali, pa zdaj je prišlo na krog, ampak verjetno neka osnovna ideja pa še vedno ostaja, ne? Ja, tenis se spreminja vsakih 5 let, so novitete, denarni skladi se spreminjajo, igralke so v bistvu zelo enakovredne, v današnjem času že 100. igralka lahko premaga tudi prvo in konkurenca je izjemna in zato je vsaka zmaga naših igralk moramo ceniti, se veseliti, jih spodbujati in res jim želim, da jim uspe, predvsem tukaj. Je pa tenis šport, kjer je ogromna konkurenca, izjemno veliko število držav nastopa in se mi zdi eno od najtežjih športov, kompleksnih, da prideš ven sam svetovni vrh. Ste Mariborčanke dejansko bile, ne, v svetovnem vrhu, ne vidite potencial tudi še nazaprej? Ja, Mariborčanke oziroma Maribor kot takšen je teniško mesto, športno mesto in vedno prihajajo mlade igralke, ki pa seveda rabijo neko finančno podporo, kar je v današnjem času en velik problem in zato smo toliko bolj nekako navdušeni, da se je našel iVent kot sponzor in podprl naše igralke, da lahko dobijo te prepotrebne točke doma.